Dobrodošli na Miklavževem sejmu. Letos ga pripravljamo tretjič. Na sejmu lahko vidimo 26 različnih razstavljavcev in prodajalcev. Sejem smo tudi kot vsako leto tudi pravkar se je končala igrica Babica zima, ki se je udeležilo okrog 100 otrok. Obiskal nas je tudi Miklavž. Ta dan so odprte tudi muzejske zbirke. V letošnjem letu smo ta dogodka nekako združili, ker je danes tudi 3. december, to se pravi obletnica Prešernovega rojstva in dan odprtih vrat naših muzejskih zbirk. V bistvu najbolj živahno je v Zgornjem trgu. To pa tudi zato, ker letos smo se še posebej potrudili z programom, ker je v letošnjem letu Turistična zveza Slovenija nekako našo trško jedro v projektu Moja dežela lepa in gostoljubna ocenila kot drugo najlepše trško jedro v Sloveniji.